je nadškofa, ki je bil njegov učitelj v semenišču in je obivajo vedno mislil, da je dober fant. Naj pride v barel opraviti mašo in voditi procesijo po njemu. Kar stari škof ni hotel več stopiti v vas, so se prebivalci čutili nekoliko prikrajšane za veličastje, ki ga je ponovadi spremljalo. Nadškof pa je bil še boljši od škofa. Nekega jutra so na vseh vaških zidovih zagledali še mokre plakate, ki so napovedovali prihod njegove ekscelence, mašo, med katero bo podelil blagoslov in procesijo po njem. Na vaščane je bila nastavljena prošnja, da je v tej priložnosti, kot je v navadi, svoja okna ovesijo z najlepšimi tkaninami. Na prošnjo očeta Bijuja je bil Hektor, žandarmerijski poveljnik, rade bolje pripravljen poskrbeti za osebno nadškofovo varstvo. In mu od železniške postaje, kamor naj bi domnevno prispel iz Pariza, do odhoda zvečer, dati na voljo Mercedes karamelne barve. Že v 9. zjutraj je skozi vas kot prižgana raketa švignila vest. Prišel. Da, res je prišel, ampak bil je čaren. Kakšno razočaranje. In zakaj je na vse zdanje nadškof ne bi mogel biti čaren? Ja, valjda, da je lak! Nadškof je bil majhen, flah in močeč človek, ki ni bil čaren, ampak prej mlečno rjav, morda z Madagaskarja. V resnici sem Indijec iz Bombaja, ki je semenišče opravil v Londonu. Pred cerkvijo se je gnetla ogromna množica. Očepljivo se je zibal pred grobnimi vrati z megafonom v roki ter tulil van. Brez panike, samo brez panike, malo discipline, pa boste šli lahko vsi noter. Nikjer ni bilo nobene panike, bila je le v njegovi domišljiji. Ta prvi z imenom Gašpar je, prvi on po otročku bil. Za njim pa Miha prihiti, ki ga klanja novega skadino počasti. Zadnje pa še eden gre, ki ima črna lica. Nizko se priklonil na kolibino nožice. Sedela utirala pot skozi množico, kot ponovadi z razpuščenimi lasmi, a tokrat v krvavo dječje obleki, v kateri so še nikoli videli. Odrivala je ljudi, da je lahko padla na kolena. Prestrašenega nadškofa, zgrabila njegovo roko in poljubila velikanski ametist. Prek nadškofa je grofica v resnici prosila Boga za smrtonosno bolezen, ki bi prizadela Sofijo. Dovolj dolgo, da bi spoznala, kaj je hudo trpljenje. Ona sama pa bi imela dovolj časa, da se pripravi za svoje ponovno snidenje z lepima drep in morda tudi spravi na oni svet. Zgubo od človeka z lakavim madežem.